Skrb ter zagotovitev osnovnih pogojev za dostojno življenje, kot tudi zagotovitev stanovanja za socialno šibke, bi morala biti prioriteta vsakega mesta ter občine. Na razpise javnega medobčinskega stanovanjskega sklada Maribor se vsako leto prijavi veliko število prosilcev. Kljub odločbi pa na ta stanovanja čakajo več let. Na vprašanje, koliko ljudi zaseda stanovanja javnega sklada, so nam pisno odgovorili. JMSS Maribor oddaja v najem predvsem neprofitna stanovanja, kakor tudi tržna, obnovljena in neobnovljena, službena in oskrbovana stanovanja. JMSS Maribor ima skupaj v lasti 2033 takšnih stanovanj, od tega je zasedenih 1848. V Sloveniji je bila po podatkih Statističnega urada Republike Slovenije stopnja tveganja revščine 13,9%, kar pomeni, da je z dohodkom nižjim od praga tveganja revščine živelo 280 tisoč oseb. Med njimi je bilo 83 tisoč upokojencev, 61 tisoč je bilo brezposelnih, 50 tisoč je bilo delovno aktivnih, 46 tisoč je bilo mladoletnih otrok, 40 tisoč pa je bilo drugih oseb. Leto so na JMSS prvič izvedli tudi razpis za mlade in mlade družine. Oddali so 4 stanovanja, ki jih je v upravljanje mestni občini Maribor predalo Ministrstvo za notranje zadeve. Po podatkih JMSS je na čakalni listi za neprofitna stanovanja skoraj 800 ljudi, ki ustrezajo pogojem in so dobili odločbe, toda zanje ni primernih stanovanj, da bi jih lahko vselili. Velika večina teh stanovanj izhaja iz starih meščanskih stanovanj, ker se nahajajo v mestnem jedru, starem mestnem jedru, kjer so pač so uporabljali sanitarije, so uporabljali hodnike. Zdaj, kaj bi to pomenilo dan danes nekim mladim, če pa bi potem spet pogledali, kakšni bi bili stroški za preureditev teh stanovanj, pa zopet pridemo do tega, da bi bila investicija gromozanske, denarja pa zopet ni na razpolago. Med vsemi rednimi razpisi JMSS-ja, ki jih imajo za neprofitna stanovanja, je manj kot 5% prosilcev mlajših od 30 let. Torej, če imamo podatke, da se na zadnjem razpisu v letu 2016 prijavilo 700 prosilcev za neprofitna stanovanja, je samo 35 mladih želelo stanovanje. Na zadnji razpis za oddajo stanovanj za mlade in mlade družine, ki je bil objavljen dne 1.2.2018, so prejeli 21 vlog, pri čemer 6 prosilcev ni izpolnjevalo razpisnih pogojev. 15 prosilcev pa je ustrezalo vsem. Tudi mladi se ne prijavljajo toliko na ta razpis, zaradi tega, ker te točke, ki jih dobi mlada družina, so napram ostalim kriterijem tako majhna vrednost, da danes vsi ostali kriteriji prevagajo. In ravno zato so potem začele ostale občine pripravljati poseben razpis za mlade. To pogrešamo v Mariboru. Stanovanja, ki so po zaključeni denacionalizaciji pripadla prejšnji, bivši občini Maribor, so sedaj v solastnini vseh 6 občin soustanoviteljic javnega medobčinskega stanovanjskega sklada. Kar pomeni, da odločanje o teh stanovanjih, o razpolaganju ni samo na strani mestne občine Maribor, ampak še ostalih občin. Glede na to, da je kakih 2 meseca nazaj Ustavno sodišče odločilo, da se za 14 stanovanj ponovno vzpostavi postopek denacionalizacije, pomeni, da v skladu z zakonom o denacionalizaciji za teh 14 stanovanj razpolaganje ni dovoljeno. Kar pomeni, da jih je teoretično oziroma praktično iz dneva v dan lahko vse manj. Kot prikazujejo podatki, se število prosilcev iz leta v leto veča, stanovanj pa je vse manj, tako za socialno ogrožene, kot tudi za vse ostale ranljive skupine. Po besedah Matjašiča se stanovanjska problematika tiče vseh, tudi mladih. Tukaj je treba rešiti eno stvar, ne? Vedno se gre na to empatijo, za socialno ogrožene, pa zdaj invalidi, to so vse ranljive skupine. In tako kot starejši rabijo oskrbo, pomoč na domu, tako kot otroci rabijo okolje za neko rast in razvoj, tako mladi rabimo priložnost za osamosvojitev, pomoč pri stanovanjski politiki, kar je danes dosti teže kot recimo leta nazaj. Tako da tukaj ne sme se delati razlik. Normalno mi zagovarjamo mlade, ampak potrebno je vsem tem skupinam dati posebno pozornost. In mladi so zagotovo skupina, o kateri vsi ogromno govorimo, pa na mladih svet stoji, pa mladih treba dati priložnost, naredi se pa najmanj na tem področju. Glede na velike odstotke prosilcev in na znane potrebe je slaba tretjina vseh mladih, ki so se prijavili na razpis za stanovanja, ta tudi prejela. Kot je danes zapisal župan Maribora v sporočilo za javnost, je potrebno skupnimi močmi občine in mestnega mladinskega sveta Maribor prepričati vlado za zagotovitev dodatnih sredstev za to področje, saj smo starajoča družba in poleg povečanih stroškov za starejše ne smemo pozabiti vlagati v mlade. Kar so tudi na MOM-u storili in razdelili 4 ključe oziroma zadovoljili 27% vseh prijavljenih prosilcev.